Ali ste vedeli, da je v 7. stoletju obstajalo močno slovensko kraljestvo pod vodstvom kralja Samota? V tem videu raziščemo Fredegarjevo kroniko, ki pripoveduje o vzponu Samota, ki je združil slovenska plemena in ustanovil kraljestvo Slovenov. Odkrite, kako je Samo premagal francoskega kralja Dagoberta v bitki pri Vogastivsburgu in kako je njegovo kraljestvo postalo enakovreden politični subjekt takratni Evropi. Če vas zanima, kako so Sloveni vplivali na zgodovino Srednje Evrope, poglejte ta video do konca. Besedilo obravnava Fredegarjevo kroniko, enega ključnih virov o Samotovem kraljestvu v 7. stoletju in ponuja vpogled v zgodovinsko ozadje slovenskega naroda. Opisuje vzpon Samota, ki je združil slovenska plemena in ustanovil kraljestvo Slovenov, znano tudi kot Samotovo slovensko kraljestvo. V kroniki je Samotovo kraljestvo predstavljeno kot enakovreden politični subjekt takratnemu Frankovskemu kraljestvu. Razprava vključuje interpretacijo etničnih poimenovanj, kot so Sloveni, Vinidi, Venedi, ter razpravlja o njihovi enotnosti in pomenu v kontekstu slovenskega zgodovinopisja. Podrobno so opisani dogodki, kot so Samova zmaga nad Dagobertom, obramba utrdbe Vogastivsburg in posledice za slovensko kraljestvo, ter se osvetljujejo napačne interpretacije, ki naj bi bile del sodobnega zgodovinopisja. Besedilo izpostavlja pomembne zgodovinske osebnosti, kot je Dervan, vojvod slovenskega porekla, in Valuk, vojvod Slovenov v Karantaniji, ter poudarja vlogo Samota kot sposobnega voditelja, ki je kraljeval 35 let. Besedilo postavlja kroniko v širši kontekst slovenskega zgodovinopisja ter opozarja na krivice in napačne razlage, ki škodujejo razumevanje slovenske zgodovine. Samotovo slovensko kraljestvo. Fredegarjeva kronika, Sloveni oziroma Sklavos, Dervan, Valuk, Vogastivsburg, Avari oziroma Obri, Dagobert, slovenska zgodovina, plemenske zveze, kraljestvo Slovenov, kralj Samo. V primarnem zgodovinskem viru nam neznani pisec tako imenovane Fredegarjeve kronike prvi poroča o obstoju slovenskega kraljestva oziroma kraljestva Slovenije, Samonem regem Sklavinorum, v Srednji Evropi in to že v prvi polovici 7. stoletja. Kraljestvo je sestavljalo več tedanjih slovenskih dežel ali vojvodstev, Gorotan oziroma Karantanija, obe Panoniji, vključno z medrečno Slovenijo med Dravo in Savo, pozneje imenovano Bezjaška Slovenija, Čezdonovska Slovenija ali Slovensko in poznejši Češka ter Južna Poljska. Severnemu delu slovenskega kraljestva se je pridružil vsaj del Slovenov živečih v Germaniji, ki jih je vodil vojvod Dervan. Na jugu se je Samotovem slovenskemu kraljestvu pridružil del Dalmacije z zaledjem, ko so Samotovi hervardi oziroma armada slovenske vojske iz območja današnje Malopoljske tam premagali Obre ali Avare. To slovensko kraljestvo, ki mu je vladal kralj Samo, so leta 631 napadli združeni Franki, Alemani in Langobardi. V šolah učijo, da je šlo za Samovo plemensko zvezo, kar je sicer res, vendar se ta ni v ničemer bistveno razlikovala od Dagobertove plemenske zveze na drugi strani. Obe plemenski zvezi sta v viru imenovani kraljestvo, regnum, na eni strani kraljestvo vzhodnih Frankov, Avstrazije in na drugi strani kraljestvo Slovenov. Samotovo slovensko kraljestvo je bilo v medsebojni vojni s frankovskim kraljestvom zmagovito.
To potrjuje neznani avtor Fredegarjeve kronike, ki je v njej povsem enakovredno ovrednotil obe kraljestvi. Prav tako pa tudi zgodovinska dejstva, saj so bila v kraljestvo vzhodnih Frankov vključena tudi plemena Alemanov, Turingov in Bavarcev. Zato je povsem nerazumljivo in nesprejemljivo, da slovenske učence, ukolikor se v tem sploh še učijo, slovenski učitelji zgodovine zavajajo s trditvami, da so Dagobertovi Franki imeli močno in dobro organizirano državo, kraljestvo Samovi Sloveniji pa zgolj plemensko zvezo na nižji organizacijski ravni. Vrh vsega namesto pravilnega imena Sloveniji učitelji uporabljajo napačno in anahronistično ime Slovani, ki tedaj sploh ni obstajalo. V Fredegarjevi kroniki najdemo 3 oblike zapisa istega narodnega ali etičnega imena pripadnikov Samotovega kraljestva. Torej gre za sinonime ali soimena. To so Sloveni, Sklavos, Vinidi, Vindi in Venedi, Vendi. Zadnji 2 obliki imena so za isto ljudstvo, Slovene, uporabljali tujci, zlasti Nemci. Vsa 3 imena pa v jeziku domačinov pomenijo preprosto Sloveni. Pseudo Fredegar je namesto imena Veneti uporabljal zapisa imen Vinidi in Venedi, ki so zanj enako Sloveni. Predstavljajmo si, da bi zgodovinarji trdili, kako imena Deutsche, Nemci, Alemanen, Teutonen, Germanen in Deutsche ne pomenijo istega naroda, rodu in plemen. Nekaj takšnega je v sodobnem zgodovinopisju dobesedno nemogoče. V primeru Sklavov, Vinidov, Venedov, Venetov oziroma Slovenov pa zgodovinarji takšno trditev izrečejo ali zapišejo brez kakršnih koli ovir in zadržkov. Vsaj kriterije bi morali imeti za vse enake. Fredegarjeva kronika nam poroča naslednje. V 40. letu Klotarjeve vladavine, leta 623, se je neki Frank po imenu Samo iz okrožja Senonago pridružil drugim trgovcem, da bi odšel z njimi in trgoval, posloval s tistimi Slovenci oziroma Sklavos, ki so bili znani tudi kot Vindi. Slovenci so že začeli s kramolo proti obrom, imenovanim Huni, ter proti njihovem vladarju, Kagan. V nadaljevanju kronike je opisana vojna med Dagobertovo frankovsko plemensko zvezo ali kraljestvom in Samotovo slovensko plemensko zvezo ali kraljestvom. Tega leta, se pravi leta 631, so Sloveni ali Vindi pobili in oropali veliko število frankovskih trgovcev v Samotovem kraljestvu in tako se je začel spor med Dagobertom in Samotom, kraljem Slovenije ali Slovenov. Dagobert je odposlal Siharja v odposlanstvo k Samu z zahtevo, da primerno nadomesti škodo zaradi ubitih in oropanih trgovcev strani njegovih ljudi. Kralj Samo frankovskega odposlanca najprej ni hotel sprejeti na slovenskem dvoru, dokler se ta ni preoblekel v značilna slovenska oblačila. Med pogajanji je kralj Samo na žalitev Siharja, da kristjani ne bodo nikdar živeli v prijateljstvu s poganskimi psi, izgovoril besede, ki so ga za večno zapisale v slovensko zgodovino. Če ste vi božji služabniki, mi pa božji psi, vas bomo zaradi vašega vedenja pred Bogom raztrgali zobmi. Na to je dal Siharja v reči z dvora. Ko se je ta vrnil, da bi predal poročilo o rezultatu svojega poslanstva Dagobertu, je frankovski kralj samozaverovano ukazal novačenje vojaških sil širom svojega kraljestva Avstrazije, da bi krenil na Samota in na Slovene. Tri vojske so se napotile proti Slovenom. Tudi Langobardi so pomagali Dagobertu z napadom na slovensko ozemlje. Sloveniji pa so se povsod pripravili na odpor. Moč Alemanov pod vojvodom
Chrodobertom jih je premagala na mestu, kjer so vstopili na slovensko ozemlje. Longobardi so bili prav tako zmagovalci in so kot tudi Alemani zajeli veliko število Slovenov. Dagobertovi Avstrazijanci na drugi strani pa so obkolili utrdbo Vogastisburg, kjer so številni izmed najodločnejših Slovenov našli zatočišče in njih so Sloveni zlomili v 3-dnevni bitki. Bežeči Franki so pustili vse svoje šotore in oborožitev. Zatem so Sloveni izvedli veliko roparskih povračilnih napadov na Turingijo in sosednje oblasti kraljestva Frankov. Še več, Drvan, vojvod Sorbov, rodu slovenskega porekla, ki so bili dolgo podaniki Frankov, je sebe in svoj rod postavil pod oblast Samota. V Fredegarjevi kroniki naletimo tudi na Valuka, vojvoda Slovenov. Izvirni zapis se glasi: Valucum ducem Vinedorum. Ta je vladal Slovenom v slovenski krajini ali marki Vinedorum, kar po mnenju zgodovinarjev pomeni Gorotan ali Karantanjo. Kralj Samo je bil oženjen z 12 Slovenkami, s katerimi je imel 22 sinov in 15 hčera. Na čelu slovenskega kraljestva je vladal 35 let, od leta 623 do leta 658, po njegovi smrti pa se je zveza plemen od Labe do Jadrana hitro razkrojila in kraljestvo je razpadlo. Samostojnost je ohranila zgolj Karantanja ali Gorotan, ki je bila naravno zavarovana in obdana z gorami. Samotovo slovensko kraljestvo, ki je bilo enakovredno frankovskemu kraljestvu, je bilo ključnega pomena za razumevanje zgodovine slovenskega naroda v srednjem veku. Zgodovinske interpretacije, ki še vedno napačno obravnavajo to obdobje, nas prikrajšajo za popolno razumevanje pomena teh dogodkov. Kralj Samo, skupaj z ljudmi kot sta Dervan in Valuk, je oblikoval zgodbo, ki bi morala biti v naših učbenikih, vendar je pogosto spregledana ali napačno predstavljena. Kaj menite vi o Samovem kraljestvu in njegovem vplivu na zgodovino? Pišite svoje mnenje v komentarjih. Če vam je bil video všeč, pritisnite všeček in se naročite na kanal Prepovedana zgodovina.